Sem Ivan Žagar, prihajam iz Slovenije in sem član odbora regije. Slovenija obravnava socialno pravičen prehod na čisto, konkurenčno in vsem dostopno mobilnost. Gre za predlog komisije, ki želi spremembo cestnine v najširšem smislu odpraviti pomankljivosti na tistih področjih, kjer se zatika in s tem na nek način prispevati k zmanjšanju emisij CO2-ja, prispevati odpravo zastojev in nenazadnje prispevati k zmanjšanju diskriminatornosti državljank. To usmeritev komisije pozdravljamo, saj pravzaprav obremenitve iz naslova prometa prizadevajo prav prebivalce, ki živijo v mestih oziroma v regijah. Biti pa moramo seveda pri tem pazljivi, ker ne želimo, da se z implementacijo seveda zgodijo dodatne težave. Problematika prometa seveda zadeva tudi naše lokalno okolje, odkoder prihajam, vendar pa ne želimo, da bi implementacija povzročila še dodatne težave, kot je na primer odliv prometa iz cestninskih območij na lokalno cestno mrežo ali pa povečala socialne težave.